je vozniška situacija, ki te danes, bom rekel, ne razjezi, ampak ko moraš vse poiskati tistega dobrega človeka, pa reči, oh, se je naredil napako. Kaj je tisto, kar tebe mogoče najbolj zmoti v avto, ko gledaš ostale udeležence v prometu? Tisto sebičnost ljudi, no. To je, to se mi zdi, da je skupen imenovalec, ne. Tudi če se na prejšnjo temu vrnem, Martin je dal, po mojem mnenju, vrhunsko istočnico, ne, ta, bom rekel, empatija, sočutje, ne, srčna kultura, kakorkoli jo imenujemo, to pač manjka, ne, družba individualizma, ne, jaz sem najboljši, jaz sem najpomembnejši in tako dalje in to se pač prenaša tudi na ceste, ne glede na kateri obliki, ne, bom rekel, se, ali zdaj sediš na kolesu ali v avtomobilu, motorju, ne,